odzvali našemu povabilu. Lepo pozdravljam današnje goste, novomeškega škofa in predsednika Slovenske škofovske konference, monsignora Andreja Glavana, urednika zbirke Cerkveni dokumenti dr. Rafka Valenčiča ter prevajalca Blaža Batagelja. Danes bomo predstavili dve knjigi, in sicer prvo okrožnico sedanjega papeža Frančiška Luč vere iz zbirke cerkvenih dokumentov ter knjigo Kjer je ljubezen, tam je Bog matere Terezije, ki smo se spominjali pretekli teden. Pa če se najprej dotaknemo okrožnice, pred dobrima 2 mesecema, natančno 29. junija, je bila v Rimu predstavljena prva okrožnica papeža Frančiška. Le kak mesec pozneje smo jo dobili tudi v slovenskem prevodu, ki ga je oskrbel profesor dr. Anton Štrukelj ob skrbni lekturi profesorja Janeza Zupeta. Okrožnico danes tudi uradno predstavljamo. Prva okrožnica kakega papeža, tudi Frančiška, predstavlja nekako program papeške službe novega papeža. Tako je storil pred njim že Janez 23. s socialno okrožnico Mati in učiteljica, pa Janez Pavel II. Z okrožnico Odrešenik človeka, Benedikt 16. z okrožnico Bog je ljubezen. Gospod Škof, je tudi takšna ta okrožnica, ki jo je predstavil Frančišek? Gotovo, saj vedno, čeprav je večina okrožnice pripravil že njegov predhodnik Benedikt 16. Novo okrožnico smo dobili, podpisana je vsaj 29. junija na praznik apostolov Petra in Pavla, kar že na zunaj tudi pokaže, da je papež tisti kot naslednik apostola Petra, kot tisti, ki potrjuje svoje vernike v veri. In pričakovali smo jo kot logično nadaljevanje prejšnjih dveh, Bog je ljubezen in pa utrjeni rešeni v upanju. In ker to so razprave, to so teološke misli, nauk cerkve o teoloških krepostih glavnih, vera, upanje, ljubezen. Poznamo, da pa apostol Pavel pravi, največja med temi pa je ljubezen, in zato je tudi Benedikt 16. začel. Bog je ljubezen, kot je tisto osnova, kot tisti temelj, v luči, na katerem lahko razumemo potem in vse ostalo. Tudi upanje utemeljeno v Božji ljubezni, prav tako pa seveda zdaj ta najnovejša luč vere, Lumen Fidei. Pravim, da je to praktično trilogija, nekako okrožnic, in teološka vprašanja postavlja v kontekst današnjega človeka in sveta. Njegovo delo, torej to, kar je naredil Benedikt 16., je nadaljeval in morda dopolnil s kakšnimi dodatki, dopolnili, ne vemo koliko, papež Frančišek, ki daje potem svojemu poslanstvu specifično podobo, ko se kaže v približevanju človeku, v njegovem iskanju resnice, o sebi in svetu, v njegovi veliki skrbi za revne, zapuščene in pozabljene, o čemer se pričakuje, pa to pravijo prihodna okrožnica. Kot sem dejal, je ta okrožnica pravzaprav vrste res zadnje darilo Benedikta 16. Božjemu ljudstvu in res kot jo sprejemamo kot darilo. Gre torej za skupni napor, za skupno delo, čeprav sem rekel, glavni del je napisal Benedikt 16., pa vendarle skupni napor dveh papežev, verjetno je to res nekaj edinstvenega v zgodovini cerkve, da bi današnjemu svetu, tako ponosnemu na moč razuma in znanstvenih dosežkov, od časa razsvetljenstva do danes se to kaže, pozneje razdeljenem zaradi vprašanja nasprotja med vero in razumom, danes pa razočaranem zaradi neuspehov v iskanju resnice, vrednot in harmonije na osebni in družbeni ravni.
da bi torej temu človeku odprl vrata vere, da bi sprejel luč vere kot zanesljivo življenjsko vodilo. Zunanji okvir se navezuje, kot če ste že sami kaj brali, ta okrožnica na leto vere. Veste, da je papež Benedikt XVI razglasil leto vere, ki ga bomo letos na praznik Kristusa Kralja v novembru sklenili. In jasno potem tudi v povezavi z 40-letnico oziroma 40-letnico izida, ne, 20-letnice izida katekizma Katoliške cerkve in 50-letnice sklepa začetka drugega Vatikanskega cerkvenega zbora. To sta dva dogodka, ki sta povezana z vero oziroma z intenco, da bi verniki poglobili na solidnem temelju svojo vero. Potem, kot veste, vrata vere je napisal Benedikt XVI, ima sedaj torej dopolnitev v tej okrožnici luč vere. Obe listini, oba dokumenta se dotikata žgočih vprašanj, ki jih doživlja današnje človeštvo in z njim vsa cerkev. Ta živi sredi sveta, pa vendar je poslala v svet kot pričevalka resnice in luči, kot iskalka, torej ta svet kot iskalec poti do človeka. Ta luč je Kristus, večna resnica, ki omogoča človeku nov, celovit pogled na svet in dogajanja na človeka ter njegovo nenehno in nemirno iskanje poti in cilja. To se sklada tudi z sodelovanjem, mislimi, nagovori sedanjega papeža Frančiška. Jaz sem se udeležil svetovnega srečanja mladih v Rio de Janeiro in glavna misel pravzaprav je bila v vseh teh nagovorih: pojdite, ne bojte se, ne glejte življenja samo iz balkonov, ampak pojdite sredi življenja, nihče ni izključen, borite se, kot je rekel v tem pravem angleškem smislu, ko je porabil glede na bližnje nogometna dogajanja v Rio de Janeiro, ko je rekel: napadajte, ne branite se samo, dajajte tudi gole. Tako da pozval je vse k dejavnosti in k aktivnemu poslanstvu, ki ga imamo vsi kristjani. Hvala lepa. Gospod Valenčič, kot dolgoletnega urednika cerkvenih dokumentov in tudi tega, vas prosim, da nam sedaj, da nam ga predstavite tako skozi njegovo strukturo in po poglavjih.